spet je leto na okrog in naju so spet povabili na Porsche Road Tour in tale serija naslednjih nekaj vlogov bo spet ekstra zanimiva, ekstra glasna, pa verjetno bova spet upila kaj dva majhna otroka. Upam. Ja, Primož, povej, kje se diva danes? Začela sva v Panameri GTS in mogoče se v to čudno sliša, kljub temu, da smo tukaj bez Ratanove 992. Je meni Panamera en tak avto, ki me je res presenetila in naredila nek vtis name. Še raj bi imel karavansko različico. Ampak ja, sport turizmo, ampak tudi je... tale je res huda, huda, huda. In tale video bo danes v bistvu samo test tele Panamere in tukaj smo dobili celo en papir, kjer piše malo več podatkov, tako da, da si ne bova zmišljevala teh stvari. A ne. Gre torej za Panamero GTS v taki zelo, zelo hudi živi zeleni barvi in ima res take ful hude bleščice, ima notor barvi, res je wow. Model GTS, to pomeni, da ima 4-litrski V8 bencinski motor. Presneto veliko konjev. Mislim, da ima 500 pa... 460 konjev. 460 konjev. Že smišljujem. Tale notranjost je meni tudi zelo huda, čeprav mogoče jaz bi vzel kakšno bolj črno opcijo, ampak tudi tale ni slaba, taka čokoladna. Ampak, viš ko, realno paše, ker to je bil tak biznis. Ja, se je res. Temu avtu v bistvu zelo dobro paše. Wow, ko ima pa lep žmigo. Pa če nadaljujeva pri notranjosti, tukaj zadnji na sredini sem jaz opazil en velik zaslon, ki ga imajo v bistvu potniki na zadku, da lahko upravljajo praktično z vsemi parametri v tem avtu. Nastavljajo si lahko klimo, ogrevane, hlajene sedeže, tile zavese si lahko spuščajo dol. Pač ta Panamera je res občutno narejena za udobje. Pa ena stvar, ki je v tej Panameri res tako zelo zanimiva stvar, pač se ni nič posebenega, ampak en detalj, ko odpreš šipo, se odpira tako neslišno pa nežno počas, pač se je tak čuden detalj, ki ga skoraj noben ne opazam, ampak meni je pa to res tak hud feeling. Pa smeške v tem avtu so pa brutalni, to pa brez besed. Zato imam rad Panamera. Ja, mislim, da... Mislim, da ni boljšega daily avtomobila, kakor je tole. A ja, pa glaven party trik te Panamere je pa spoiler. Zaden spoiler, ki se dvigne ven, v bistvu ne samo gor, ampak se tudi v širino podaljša, tako da... Pa to lahko samo upravljaš. Ja, tukaj na ekrančku pritisneš in to je to. Pa, ko so predstavili tole novo Panamero, so v bistvu začeli čist nek nov trend notranjosti. Se pravi, menjalna ročica je zdaj v bistvu taka zelo mehna, pa ni več tista fizična, ki si jo prej potegnil iz parka čist do dol v drive, ampak je zdaj taka elektronska, tako da se samo naprej nazaj pomika. Pa tale zaslon tukaj je zelo velik, pa tale sredinska konzola niso več fizične tipke, ampak je v bistvu zadeva na dotik. Ampak ti pa vrne neko povratno informacijo, se pravi ta haptic feedback, tako da dejansko imaš feeling, kakor je, da je gumb, čeprav ga ne vidiš, kar je včasih tako malo friki, sploh za ta mejhen čas, ki ga preživiva midva noter, ampak res zadeva zgleda ful dober. Ima pa še taka posebna tale instrumentna plošča, kjer je kombinacija analognega pa digitalnega sveta. Imate v bistvu brtomir, analogni, se pravi tisto old school varianta. Zraven imate pa še digitalno za vse druge opcije, res wow. Ampak s tem še zmer ostaje v bistvu zvesti sami sebi, ker je še zmer 5 krogcev. Tako da, tako kaj je bilo prej, je tudi zdaj. Tale Panamera je opremljena tudi Sport Krono paketom, to pomeni, da ima tudi tamle na volanu še 2 vozna profila, Sport pa Sport Plus. Sport Plusa danes ne smemo probavati, ker je v bistvu namenjen bolj za na dirkaško stezo. Do te mere izklopi pomagala, da pač za nas ni več varno, ker preživimo v tem avtu dobrih 15 minut, tako da se tega ne bova danes dotikala. Je pa meni ful hudo, ker ima toliko enih nastavitev tukaj na ekranu, lahko v bistvu sprot sam prilagajaš vzmetenje v vseh opcijah, izpuh. Spoiler lahko dviguješ, spuščaš, pač res je ena igračka tukaj noter. Zaradi Sport Krono paketa nima nič več konjev, ampak ima sem te vozne profile, ki ga naredijo res posebne. Pa zdaj, ko smo se vozili malo bolj blizu v konvoju, so se prežgali sprednji senzori pa kamere. Ta je opremljena tudi s 360 pogledom, tako da dejansko, če pa tukaj zadaneš kakšen robnik ali pa kaj,
pol ti pa mogoče res ni pomoči, ja ne? Razen, če reš prehiter. Razen to. Tega pa naučeš. Pa dejva probat zdaj za foro, ker smo tukaj v mestu. Bomo dali vzmetenje na normal, da vidim, kako zgleda, če je kaj bolj mehek. Yeah. Ja, ta Panamera je pa kar tako, taka prijetna ladica v bistvu. Tudi ful dober blaži tele lukne. Ja, res kar perfekten daily driver. Jaz sem si zmer predstavljal enkrat, da bi imel tako... Pri Porscheju sploh ni težko narediti dva avta v kompletu za eno garažo. Ali pa tri, ali pa štiri, sploh. Ja, težko se ustaviš, ampak eden od tebi bi bil sigurno Panamera, pa mogoče celo una Sport Turismo, ki ima še malo več prostora. Ampak, ja, Panamera definitivno. Pač predstavlji si, ko gremo v Frankfurt, da bi šli s Panamero. O, božansko. Udobje, luksuz. Pa tak je. Tukaj pri Panameri je, ja, je družinski, je poslovni, je vse tu. Ima je tudi športnik. Ja, super. Tudi tale športna stran se hitro pokaže in zdaj sam, da pridemo malo ven iz mesta, bo pokazala, kako se ta izpuh dere. E, pa tale Panamera je opremljena tudi štirikolesnim krmiljenjem, tako da zavija tudi zadnji par koles. Kar pa v bistvu pripomore pri mestni vožnji avto bolj okreten, ker ima manjši obračalni krog. Pri višjih hitrostih, recimo na avtocesti, se pa v bistvu oba kolesa obračata v isto smer, to pa potem podaljša medosno razdaljo in je v bistvu bolj udobna pri premagovanju teh zavojev pri višjih hitrosti. A ne? Pa je, kakor sem slišal, tudi odpravila slabost na zadnjih sedežih, če se malo bolj dinamično vozite po ovinkih. Se pozna, da je ta Panamera ful dobro zvočno izolirana. Če jaz tukaj zdaj zaprem šipo, je tega hrupa med vožno praktično res zelo malo. In to se potem pozna seveda tudi pri zvoku. Avto ima res lep zvok, pa tudi ful dobro poka, ko spustiš gas. Ampak, kot sem rekel, tale izolacija v bistvu malo to ubije. Kar pa sploh ni tako napačno, zato ker ta avto je vse namenjen premagovanju daljših razdalji in če ni te opcije, oziroma če si predstavljate, da vam bo celo pot brnel zadej, ni glih idealno. Ne? No, in to je to od naju iz Panamere, zdaj naju čaka presedanje v drugega Porscha. Čak, da boljam v špihu, ko je. Ne bova še povedala. K po navrsti naslednji vlog, poglejte, zato pa zdaj subscribejte, da boste videli, kaj sva še vozila danes. Vse splačam. Se vidimo v naslednjem vlogu. Pripravljeni?